Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve je letos gostilo 13. mednarodno konferenco Dan Afrike. Dogodek je bil posvečen predvsem krepitvi odnosov med Slovenijo in afriškimi državami, izmenjavi dobrih praks in pogovorom o spremembah na področju politike, ki bi koristile tako evropskim kot tudi afriškim državljanom. Osrednja tema letošnje konference je bil zeleni prehod. Trojna planetarna kriza, ki jo povzročajo podnebne spremembe, izguba biotske raznovrstnosti in onesnaževanje, je eden največjih izzivov našega časa. Vpliva tako na našo varnost, kot tudi na naš družbeni in gospodarski razvoj. Afriške države, podobno kot Slovenija, ne sodijo med glavne proizvajalce emisij, vendar pa afriškemu kontinentu ekstremni vremenski pojavi v preteklih letih kljub temu niso prizanesli. Odgovor na to sta zeleni prehod, trajnostni razvoj, ki sta ključnega pomena za zagotavljanje boljše družbe in industrijske rasti, ki bo bolje prilagojena prihodnosti ter za več delovnih mest za sedanje in prihodnje rodove na obeh celinah. Slovenija, ki trenutno sodeluje s Sudanom, Južnim Sudanom in Kenijo, z afriškimi državami gradi razvojna partnerstva, za večjo podnebno odpornost in zeleni prehod pa je pomembno tudi reševanje družbene neenakosti in varovanje dostojanstva posameznikov. Prav zato se tudi naši projekti osredotočajo tudi na boj proti spolnemu nasilju in nasilju na podlagi spola. Podpiramo sodelovanje v znanosti in tehnologiji. Odličen primer je sodelovanje med Slovenskim centrom odličnosti Vesolje SI in Univerzo Jomo Kenyatta v Nairobiju. Fajonova je pri tem izpostavila, da je gospodarskega sodelovanja med evropskimi in afriškimi državami vedno več in da se bo Slovenija tudi v prihodnosti posvečala odpravljanju ovir, ki to vrsten napredek ovirajo. V teku je reorganizacija slovenskih diplomatskih in konzularnih predstavništev, da bi del te mreže preusmerili na nove potencialne trge. Konferenca Dan Afrike je v tem smislu platforma za prepoznavanje izzivov in priložnosti za zasebni sektor in podjetja. Predstavniki afriških držav sicer ocenjujejo, da so z vidika zelenega prehoda že naredili več korakov v pravo smer. Notably in terms of biodiversity conservation, environment crime investigation, reduction of greenhouse gas emissions and climate finance mobilization, to name but a few. Še vedno pa je zelo pomembno, da se afriške države prehoda lotijo skupaj z drugimi deli sveta. Malavijski minister za informiranje in digitalizacijo opozarja, da napredka brez resnih pogovorov ne bo možno doseči. And this debate is deliberately avoided in some discussions. And if we continue to skirt around these issues when we meet an international forum like this, then the whole talk about green transitioning would be a mere joke. Nip that in the bud and make sure that we move forward in a spirited manner that we do not want a continuation of the same. Skupaj so se strinjali, da je reševanje okoljskih vprašanj pomembno tudi z vidika preprečevanja konfliktov in doseganja trajnega miru, ter poudarili, da si vsi ljudje želijo, da bi živeli v zdravem in varnem okolju.